priznani slovenski glasbenik Nace Junkar je praznoval kar 40. obletnico svojega ustvarjanja. Kaj je ob tej priložnosti povedal, pa sledi v naslednjem prispevku. Slovenski mornar in vrniva se na najino obalo. Skladbi, ki sta Naceta Junkarja ponesli med zvezde zabavne glasbe. Nace Junkar letos obeležuje 40. obletnico prepevanja in 30. obletnico skupnega dela s Heleno Blagne. Nisva bila nič vesela za teh 30 let, no. Ali pa tudi. Lejte, 89. je Oto Pesna napisal skladbo Vrniva se na eno obalo. Ko je bila glasba narejena, tako, samo v klavirju, sem rekel Oto, zakaj ne bi se to, Helena je takrat odšla v Split, Makedonijo, sem rekel, zakaj ne bi midva poklicala, bi bil to duet. In snemal sem jaz popovdne, ker sem zvečer predstavil Traviata, Helena pa snema zvečer. Niti vseh inštrumentov še ni bilo posnetih, ko sem pa slišal končni miks, bila fes strašansko vsečna. Pravi, da brez Ota Pestnerja verjetno ne bi bilo njegove zabavno glasbene karijere in bi ostal v operi. Vendar Nace Junkar ni bilo odnegdaj znano ime slovenske zabavne glasbe. Leta 83 sem na slovenski popevki, imenovala se je Ljubljana 83, pel pesem Suzana. No, v Mariboru pa je bila v jutranjem programu, ne vem katera napovedovalka, sem pozabil, ker mi tega se niso upali 10 let povedati. In je vidi tam napisano, ne, zdaj je računalnik, takrat je bilo na listu, da bo Nace Junkar Suzana, ni me pa še poznala. In seveda je mislila, da je nekaj iz Amerike ali z Anglije in zgledal je približno takole. Maribor, ura je 8 in 3 minute, zdaj pa nekaj novega z angloameriškega tržišča, ne iz Junkar in Suzana. Men so se v službi tako smejali, ko sem to povedal. Svojo 40. obletnico pevskega dela je obeležil s 3694. nastopom na odrskih deskah. Vse svoje nastope skrbno beleži, tako da je številka natančna. Bil sem zelo nadobuden, zelo, zelo nadobuden, vem, da sem hotel čim več. Bil sem pasionato, to se pravi mahnen, podmače, fen, operni, težek operni fen, takrat se še ni poznalo te besede. Ne? Jaz sem hodil na predstave kot gimnazic, tudi takrat, ko je bil pouk, sem kar šprical pouk in zašel. Ne? Ja, jaz sem nekatere opere, sevilskega brisa, podobne znal že na pamet prej. Potem, ko to pojže določen vlogo, je to drugače, veste, bolj precizno in tako, ne. Nace Junkar je solo petje študiral pri svetovni primadoni, sopranistki in operni pevki Kseniji Vidali in se nato zaposlil v ljubljanski operi. 19-krat, kar je svoj vrsten rekord, je vskočil na mesto različnih pevcev in rešil predstavo. Zapomnil pa si je tudi svoj čisto prvi nastop. Prva stvar, sem pel Rigoleto v zboru, jaz sem se naučil kar sam doma. Meni je bilo najbolj hecno, sem prišel na odr, pa je rekla ena gospa, viš tist, ki je zraven, ponovati zraven mene, to je bil zbor, veste, zbor se mora tam na vojvoda, pa on se nekaj pogovarjata, zbor pa mora nekaj, kot da se pogovarja med sabo, ne. In jaz bil na odr, naprav, kar men stop, viš, nimam dobenega, to prejem bil zaz, pa se zaz odvikne, ona, mi začnemo tako, ne, tako, ne. Ti, veš, danes se mi pa golaš prežgal, veš, jaz sem bil čist, paf. Ja, kako zdevan, res druge strani sem skozi gledal opero, ne, ko vidiš eno nobleso, ne, zdaj pa uno tistega gola, že, to so hesne stvari. Že dolga leta deluje kot pedagog in pevsko znanje predaja mladim, tudi že uveljavljenim pevcem. Moram reči, da izjemno zahteven, zelo dober pedagog, zelo na dober način razloži tako, da človek vse razume. Tako da bi lahko naredil v bistvu tisto knjigo, no? Petje za telebane, kot Windowsi za telebane. No? Najbolj me je pograjal prvo uro, ker kot Štajerc sem imel vse zaprte aje, vse zaprte oje, vse te tehnike. To je bila največja graja, kar je bilo, glede tega, da nisem bral piruz, da se jih ne dovolj odpira, ker tudi sam sem se na začetku malo lovil s tem. Nace Junkar se je lansko leto upokojil in zapustil radni operni odor, ki ga z veseljem prepušča mladim.
Ja, mene je najprej Nace presenetil prav v bistvu med mojim udejstvovanjem na šovu Slovenija ima talent, ko mi je pač napisal javno ne, na preko Facebooka, da v bistvu da me občuduje in da, da mu je moj glas všeč in jaz nisem mogla verjeti, ne, da tako oseba lahko napiše eni taki, mislim, preprosti še neznani osebi eno tako lepo pozitivno mnenje. In potem sem ga kontaktirala in sem šla tudi do njega, sva se spoznala, smo postali prijatelji. Ne. Ostale odre pa še ne namerava kmalu zapustiti, saj so mu petje zaradi njegovih psihičnih težav kot del terapije dejansko predpisali tudi zdravniki. Kljub temu je realen in kritičen glede svojega glasbenega dela. Občutek imaš, da si star, ne? 40 let dela, veste, se veliko sliši. Ne? Tako da... Ne vem, kaj bi rekel. Lejte, vesel sem, bi pa rad, da ko glas ne bo več tak, kot bi moral biti za petje, bi želel, da mi nekdo pove, da je treba, Nace, zdaj pa počasi, ne, dovolj. Mi pravimo še. Še bo treba ustvarjati, saj se že jeseni srečamo v novi oddaji na TV3 Medias. Kakšni naj zaenkrat ostane še skrivnost.